Lep pozdrav. Smo v Tehničnem muzeju Slovenije v Bistri, kjer smo gasilci izbrali svojo starejšo tehniko, ki jo predstavljamo širši Sloveniji ob 60-letnici delovanja Gasilske zveze Vrhnika. Tehnični muzej Slovenije nam je odstopil te prostore z namenom, da zberemo vso tehniko, ki je na razpolago in katera je praktično 90% še vedno operativna in deluje in bi lahko z njo tudi še v današnjih časih gasili. Najstarejši ohranjen eksponat je iz leta 1870, ko je bilo ustanovljeno prostovoljno gasilsko društvo Vrhnika in to je njihovo prvo prevozno sredstvo. Dejansko so ga uporabljali za prevoz moštva in pa tudi za prevoz orodja, tistih osnovnih stvari, ki so jih imeli za gašenje požarov. Nahajamo se v razstavnem prostoru, kjer so naša društva predstavila svojo opremo. Najstarejše društvo iz leta 1878, tega bilo ustanovljeno. Najmlajše pa je bilo ustanovljeno letos 10. januarja. Društva so se predstavljala na teh panojih, so svoj razvoj in zgodovino in pa predvsem društva predstavljajo tisto tehniko, s katero so delali v preteklosti oziroma v času njihovega starejšega obdobja. Društva so že v 18. stoletju skrbela za razvoj in tehniko, da so bili hitrejši, učinkovitejši in da so dejansko lahko prišli pomagati ljudem, ki so bili v nesreči oziroma kjer je zagorela bil požar. Naloge Gasilske zveze Vrhnika so, da združuje, povezuje in organizira delo v prostovoljnih gasilskih društev. Gasilska zveza Vrhnika pa je skozi svojo zgodovino, 60-letno, dejansko opravila tudi veliko koristnega in pomembnega dela, tako na področju preventive, kot tudi na področju izobraževanja in sodelovanja z lokalno skupnostjo, pa tudi z osnovnimi šolami imamo lepe izkušnje in dejansko sodelujemo vsako leto na predstavitvah. V kroniki, ki smo jo pripravili ob naši 55-letnici, je zbrana zgodovina tehnike, opreme in delo posameznikov. Posamezni naši člani so si zaslužili tudi najvišje odlikovanje, kot je kipec gasilca in pa nagrado Matevža Haceta za svoje življenjsko delo v gasilstvu na Vrhniki. Nahajamo se pred najstarejšim eksponatom, ki je pri nas ohranjen in delujoči. Iz leta 1888 izdelan je bil v Ljubljani. Albert Samsa in Laibach je bila obrtnik, ki je izdelal to črpalko in je dejansko izdelana za večje pretoke možnost odklopa od kočije za moštva, od dela za prevoz moštva. Gasilsko društvo Vert na tem mestu predstavlja opremo za reševanje ob nesrečah z nevarnimi snovmi, tudi prve zaščitne obleke in pa sami orodje in zaščita ljudi pred nevarnostmi, pred sevanjem toplote oziroma drugih nevarnih snovi.
Pred nami je še en primer ročne gasilske črpalke, izdelane v Linzu v Avstriji, Rosenbauer. Leta 1912 jo je to gasilsko črpalko prevzelo gasilsko društvo Bevke in je dejansko najbolj ena med najbolj ohranjenimi tovrstnimi črpalkami, delujočimi črpalkami. Našim članom je sama obnova res zelo uspela in približali smo se dejansko originalu. Nahajamo se pred dvema eksponatoma iz leta 1923 in pa iz leta 1924. Zanimiv detalj je na osih sprednjih koles, kjer je nastala tudi neka zgodba, ki sicer ni preverjena, je pa zgodba nekako takole. Ko so šli gasilci na intervencijo, je kočijažu spodrsnilo in si je, ko je skočil na voz, in si je zlomil nogo. Potem so pa že drugi gasilci to zvedeli, so namontirali narezane svinčene obrobe, katere so preprečevale zdrs na ob vstopu na kočijo. V letih med prvo in drugo svetovno vojno so se že pojavile črpalke na bencin, motorne črpalke, ki so poganjale vodo s pomočjo črpalk, ki so bile namontirane in katera so, bom rekel, nekako spet olajšala samo delo gasilcev na intervencijah. Te gasilske črpalke so bile dejansko v letih od 1927 pa 1932 v društvih zelo prisotne. Kot rečeno, smo med drugo svetovno vojno že prišli tudi na uporabo veliko motornih črpalk različnih proizvajalcev in pa tudi z različnim učinkom. Mogoče ena najzanimivejših je črpalka, ki se je začela delati leta 1937 in je bila dokončana leta 1953. Skratka, cel medvojno obdobje, izdelal je pa Ivan Prošnik, obrtnik iz Vrhnike. In je služila takrat za črpanje in prečrpavanje vode. Tudi ostale črpalke, potem, ki so se nabavljale v 60-ih letih, so pa predvsem črpalke Rosenbauer, proizvajalca Rosenbauer, ki je dejansko ni društva, da te tovrstne črpalke ne bi imelo. Spoštovanje, ogledali smo si razstavljene eksponate Društva Gasilske zveze Vrhnika, ki smo jo pripravili ob 60-letnici delovanja naše gasilske zveze. Upam, da so vam bili predstavljeni eksponati všeč. Zagotovo pa so bili odzivi, ki smo jih dobili strani obiskovalcev Tehničnega muzeja in te razstave, res prijetni in smo veseli takih odzivov. Zahvaljujemo se predvsem prostovoljnim gasilskim društvom, Tehničnemu muzeju Slovenije za nudenje teh pogojev in pa prostora za samo razstavo. Vsekakor pa vas vabim, da še naprej sodelujete z gasilci in vas vabim z gasilskim pozdravom.